krožno križišče tukaj pri nadvožnjaku v Šmarju, kot ga imenujemo, je izredno pomembna pridobitev za celotno Sevnico, predvsem pa za industrijsko cono na Savski cesti, kajti ob vstopu v Sevnico se sedaj varno vključuje cesta po Savski cesti na državno cesto Boštanj planina. No, to krožno križišče samo po sebi ni tako celovita rešitev, je dopolnjeno z novim nadvozom na Savsko cesto, ki ga je investirala predtem občina Sevnica kot opremljanje poslovnih con, tako da skupaj projekt krožnega križišča, kjer je bil nosilec investicije ministrstva oziroma direkcija za infrastrukturo in nadvoz, kjer je bila investitorka občina Sevnica, sta vrednosti 3 milijone evrov in ta skupna pridobitev pa je bistveno izboljšala pretočnost prometa, predvsem tudi tovornega prometa v industrijsko cono na Savski cesti. Absolutno, tako kot je povedal župan, je to velika pridobitev za Sevnico in danes smo ga na nek način, čeprav že nekaj časa deluje oziroma funkcionira, predali svojemu namenu. Približno nekaj manj kot 1,7 milijona vredna investicija, od tega 1,5 milijona država, nekaj manj kot 200 tisoč občina. Tako da jaz sem vesela, da v bistvu smo danes ta dogodek lahko izpeljali, da so izvajalci naredili svoje in da ste tudi občanke in občani lahko zadovoljni.